Lepo pozdravljeni. V kakšnem mestu živimo in kakšnega mesta si želimo, sta bila le dve izmed vprašanj, okoli katerih se je vrtel pogovor na javni tribuni v Novomeškem kulturnem centru Janeza Trdine. Udeleženci so razpravljali o tem, kako beležiti 650-letnico ustanovitve novega mesta, ki bo čez dve leti, in doseči, da se bo mesto tedaj predstavilo v lepši, bolj urejeni podobi. Strinjali so se, da se morajo v pripravo dogodkov ob visoki obletnici dejavno vključiti vsi deležniki v lokalnem prostoru. Mislim, da je pa pomembno, da se ob tem dogodku res vzpostavi kakovostna koordinacija, in tukaj res pričakujemo od mestne občine Novo mesto, da imenuje, bi rekel, v tehničnem izvedbenem smislu nek odbor, predvsem pa neko odgovorno osebo, ki bo te dejavnosti, te dogodke koordinirala. Torej, eno je praznovanje s kulturnimi vsebinami, drugo je pa, kaj si želimo v tem mestu kot nek zaznamek, torej obnovo celostno, celovito mestnega jedra. Tudi tokrat so navzoči izpostavili največjo rak rano mesta, Narodni dom. Novo mesto spada med zgodovinska mesta, je eno redkih mest, ki nima razstave v zgodovini novega mesta, in naša želja je, da bi se seveda Narodni dom obnovil, da bi del Narodnega doma namenili razstavi v zgodovini novega mesta, del Narodnega doma bi pa vendarle pustili dostopen širši javnosti. Če so v preteklosti dali poudarek razvoju podeželja in okolice mesta, pa se morajo v prihodnjih dveh letih zavzeti za ureditev in oživitev mestnega jedra, poudarja župan Alojzij Muhič. Čisto konkretno je obnova tržnice in posodobitev tržnice z objekti, ki gravitirajo na glavni trg, predvsem obnova streh. Druga zadeva, ki pa je še bolj boleča, to so pa naše smeti. Že načrtujemo, kako bi naredili podzemno zbirališče odpadkov. Mesto je ta čas mrtvo, je še poudaril Muhič. Zato si želijo z začrtano strategijo v njegovo ožje središče privabiti mlade družine. Poslanka in podpredsednica državnega zbora Renata Brunskole je pripravila poslanski večer in na njem gostila strankarska kolega ministra za gospodarski razvoj in tehnologijo Stanka Stepišnika, ki se je pred tem mudil tudi v štirih dolenjskih podjetjih, in državnega sekretarja v kabinetu predsednice vlade Gašperja Mišiča. Minister je dobri dve uri odgovarjal na vprašanja belokranjskih gospodarstvenikov in županov, ki so še posebej izpostavili težave zaradi slabe internetne in prometne povezanosti Bele krajine, a konkretnega odgovora, kdaj naj bi začeli graditi južni krak tretje razvojne osi, niso slišali. Pričakujemo, da se stvari ne bojo zapletle z novim mestom, in upamo, da bojo držale obljube, ki jih je sicer dala prejšnja vlada. In tu je treba res narediti korak naprej, da se ta cestna povezava naredi, ker je cel živelj na tem območju odvisen, ali so odvisen predvsej od tega. Vendar državni sekretar Mišič, v vladi zadolžen za velike naložbe, meni, da morajo belokranjci najprej poiskati rešitve doma. In verjemite mi, takrat, ko boste vi iskreno jasno povedali, kaj želite, in ko se boste resnično poenotili, ko ne boste ovirali izgradnje te tretje razvojne osi, ko bo ta umestitev pri vas jasna, je tudi za nas absolutno naloga in dolžnost. Belokranjci smo enotni, 3. julija 2008 je bil sprejet sklep vseh treh občinskih svetov o trasi tretje razvojne osi, torej žogico smo vrgli na vlado. In tudi novomeška civilna iniciativa ne more biti ovira za prečetek gradnje južnega kraka, se kot pravijo belokranjci, je na voljo še zahodna obvoznica novega mesta. Minister pa je pred našo kamero zagotovil le to, da bo tretja razvojna os uvrščena v finančno perspektivo 2014-2020. Zaradi tega, ker je to tudi koalicijska zaveza, te koalicije sedaj, in to se bo zgodilo. Je pa minister pozval belokranjce, naj bodo vztrajni in glasni s svojimi zahtevami in pripombami, naj ne pošiljajo le dopisov in čakajo na odgovore pristojnih. V novomeški Adri Mobil so pred kratkim prejeli informacijo, da je sodišče ugodilo prošnji sodnih izvedencev za podaljšanje roka, do katerega je treba podati mnenje o možnih vzrokih za podrtje objekta za zaščito gotovih izdelkov sončno elektrarno, je povedal namestnik generalne direktorice in direktor tehnične direkcije Matjaž Marovt.
Sodišče je podaljšalo rok za oddajo poročila oziroma izvedenskih mnenj do konca prihodnjega meseca. Medtem pa pospešeno odpravljajo posledice snegoloma. Ja, to je bila edina elektrarna v Sloveniji, ki je bila opremljena za sklopniki in v primeru nesreče se moduli razklenejo. Kljub temu ravnamo oziroma smo pripravljeni načrt, kot da teh razklopnikov ne bi bilo. To pomeni, da smo poskrbeli za varnost sanacije v celoti. To izvajajo nemoteno, dodaja Marovt. V začetku tega meseca je tako stekla razgradnja objekta, ki meri 11.000 kvadratnih metrov in je sestavljen iz več kot 380 ton jeklenih konstrukcijskih profilov. Doslej so ga odstranili dobro četrtino. Pod nadstreškom je bilo okoli 200 vozil in ta vozila zdaj, bi rekel, skladno z razgradnjo tudi rešujemo oziroma vlečemo izpod objekta. Vsako vozilo se posebej oceni, a ne? Večina vozil je v celoti uničenih, tisto, kar ni uničeno, pa bomo seveda popravili. Ne bodo pa namenjena za redno prodajo, dodaja. Kot je sicer znano, so bili tako objekt, vreden 3,2 milijona evrov, kot vsi izdelki pod nadstreškoma ustrezno zavarovani. Razgradnja objekta naj bi trajala mesec in pol, odvisno od vremenskih pogojev, po odstranitvi objekta bo znana tudi natančnejša ocena škode. Jasno pa je, da bo ta večmilijonska. Eden od znanilcev pomladi, ki si je letos za prihod res vzel veliko časa, je belokranjski zeleni Juri. Iz dežele Belih brez pomladno vzdušje vsako leto ponese v Ljubljano in Zagreb k predsednikoma držav. V petek je bil v slovenski, danes v soboto pa še v hrvaški prestolnici. V organizaciji Društva slovensko-hrvaškega prijateljstva in v spremstvu otroške folklorne skupine Dragatuš in tamburašev Kuda Sungerski luk iz hrvaškega Mrkoplja je zeleni Juri obiskal slovenskega predsednika Boruta Pahorja. Otroci so mu izročili brezovo vejico z besedami: da prinaša srečo, veselje in uspehe. Letos so belokranjski jurjaši pomlad kot prispodobo prijateljstva in sodelovanja med narodoma prinesli v času, ko Hrvaška vstopa v Evropsko unijo. Slovenski in hrvaški narod sta se v neki kritični točki odločila, da vzameta usodo v svoje roke. Da za veliko mero potrpežljivosti, strpnosti, enega izjemnega zaupanja poskušata urediti najbolj pereča vprašanja med njima, tako, da bo lahko prihodnost za oba. Ne le v sosedstvu, ki je dano, ampak tudi v prijateljstvu, ki je ustvarjeno. In rad bi, da danes praznujemo eno zavedanje, da to, kar smo dosegli, ni samoumevno in da tudi v prihodnje to prijateljstvo ne bo samoumevno, če ga ne bomo gojili. Ob tej priložnosti so belokranjci predsednika države pozvali, da jim obisk vrne junija, ko se bo v Črnomlju odvilo že 50. jurjevanje. V Rtičah so proslavili 170 let šolstva. Krajani pravijo, da je šola svojim živahnim utripom srce kraja. Posebna pa je tudi po lastnem sadovnjaku, ki ga obdelujejo učitelji z učenci. Otroke vzgajajo v delavnosti in odgovornosti do stvari, zato računalnikov in drugih tehničnih pripomočkov ne zaklepajo. Šola brez ključev, to se mi dopada ena redkih v Sloveniji, tako da res smo ponosni na njo, da, vsi krajani. To je tudi kraj raznih dogodkov, kulturnih, izobraževalnih in tudi rekreacijskih. V lastnem nasadu jablan šolari nabirajo prve sadjarske izkušnje in poskrbijo za ozimnico. Imamo tudi potrebne stroje in na koncu tudi pojemo jabolka sami. Malo jih prodamo, če je dobra letina, da si pokrivamo stroške, drugače pa več manj imamo vsak dan jabolko na mizi. Šolo obiskuje okrog 240 otrok in 108 vrtičkarjev in ob jubileju so povedali, kaj si želijo. Ker nas je toliko in čutimo prostorsko stisko, si želimo, da bi prišlo do sanacije starega dela šole, ki je že star preko 100 let, in pa seveda do širitve vrtca. Praznovanje osnovne šole Artiče bodo nadaljevali 20. aprila z dnevom šole, družabnimi igrami in 170 metrov dolgo rolado.
V okviru Ljubljanskega obrtnega sejma so se letos predstavljali tudi gospodarstveniki iz območja Pokolpja. Gre za prvo tovrstno skupno predstavitev podjetnikov iz Bele krajine in Kočevskega, povezano s predstavitvijo ugodnosti in priložnosti vlaganj v Pokolpje. Zaradi visoke stopnje brezposelnosti na tem obmejnem območju je vlada pred dvema letoma sprejela program spodbujanja konkurenčnosti in ukrepov razvojne podpore Pokolpju v obdobju 2011-2016. Zdaj je čas, da pregledamo dosedanje izvajanje tega programa, meni predsednik državnega zbora Janko Veber. Zavedati se moramo, da ta program traja do leta 2016, tako da moramo biti resnično zelo aktivni, čim prej pogledati, kaj je bilo dosedaj dobro, kje bi bilo potrebno zaradi nekih novih idej vključiti nove programe v Pokolpje. Vsekakor pa je izjemno pozitivno, da se je Pokolpje odločilo za skupno predstavitev na sejmu, dodaja Weber. Enakega mnenja pa so bili tudi vsi drugi, zbrani na dnevu Pokolpja. Zaradi tega, ker je takšnih priložnosti do sedaj bilo malo in mislim, da bi moglo biti več, te nazadnje smo regija, ki bi morala biti vsaj v tem pogledu bistveno bolj povezano, kot v resnici je. Dejansko delimo podobno usodo in mislim, da je tukaj veliko prostora tudi za naprej. Lahko rečem, da to povezovanje je pozitivno in da ga mislimo nadaljevati tudi v prihodnosti. In pričakujemo, da bo tudi podjetja tako reagirala, kot so sedaj in izkoristila vse priložnosti, ki jim nudimo. Taka preditev, seveda tudi, ko je pokrita z strani razpisa, je tukaj bolj dobrodošla, da pridemo z eno takole dokaj zmerno ceno skozi. Zdi se mi zelo koristno, na splošno cel projekt Pokolpja je dobro zasnovan, čeprav smo v začetku mislili, da ne bo tako dobro uspel. Ima sicer kar nekaj pomankljivosti, ki bi jih bilo treba odpraviti, menijo gospodarstveniki, čeprav je res, da so prvi rezultati programa vidni. Drži pa tudi, da jim brezposelnosti v Pokolpju še ni uspelo zajeziti. Kako so nagrajevali v črnomaljski občini? Tiste, ki so ali pa niso vplivali na varovanje in urejanje okolja, pa še v bazo 20 vas popeljemo, takoj, ko pridemo nazaj. V črnomaljski občini ob Mednarodnem dnevu zemlje že več let podeljujejo ekološke pohvale breza in graje kopina za dobra oziroma slaba dejanja, ki so vplivala na varovanje in urejanje okolja. Letos so se ekološke pohvale breza razveselili v terapevtski skupnosti TAV v Starem trgu, kjer se že sedmo leto trudijo pomagati fantom, ki se borijo z odvisnostjo. Prva stvar, ko človeku hočemo pomagati, ga naučimo reda. Kar vključuje tudi skrb za čisto in urejeno okolico, pravi Pavlakovič. In tako je po njihovi zaslugi okolica starotrške cerkve, župnišča in pokopališča vedno vzorno urejena, s čimer se morajo strinjati tudi tisti starotržani, ki so pred sedmimi leti nasprotovali odprtju terapevtske skupnosti v njihovem kraju. Takrat smo bili res zaskrbljeni, vsi skupaj, tudi mi, ko smo začenjali, kako nam bo to šlo, eni so se bali, kaj bomo naredili s tem, no zdaj lahko vsi skupaj ugotovimo, da so se zgodile samo lepe stvari. Zato so še posebej veseli prvega priznanja, ki ga je prejela njihova skupnost, v kateri trenutno biva 7 fantov. Vsi so se udeležili slovesne občinske prireditve ob dnevu zemlje, na kateri pa letos že tretjič zapored niso podelili ekološke graje kopina. Osebno mislim, ampak bi treba seveda še širše pretehtati, da se bi našel kdo, ki si zasluži kopino. Res je, da ne vem zakaj, ampak prebivalci občine Črnomelj društva ne predlagajo za kopino. Morda zato, ker so jo pred leti podelili, vendar napredka oziroma izboljšanja ni bilo, dodaja županja. Natanko po 70 letih, ko je leta 1943 bazo 20 sprejela svoje prve prebivalce, je vodstvo Dolenjskega muzeja v Mačkovem domu v Kočevskem rogu pod bazo 20 predstavilo novo stalno razstavo in publikacijo Vodnik Kočevski rog med drugo svetovno vojno in danes, ki so jo pripravili v Dolenjskem muzeju. Avtor tretje stalne razstave o Kočevskem rogu je tamkajšnji oskrbnik in vodič Jože Saje, na njej pa so predstavljene izbrane enote kulturne dediščine, pomembne za dogajanje pred in med drugo svetovno vojno. Torej baza 20, partizanski bolnici Jelendol in Zgornji Hrastnik, potem pa še dve bolnici sta predstavljeni, ki nista ohranjeni, in sicer bolnica Pugled, ki so jo Nemci požgali leta 1943 med nemško ofenzivo konec oktobra,
pa je njeno grobišče urejeno v kenotaf. In pa bolnica Leseni kamen, na katere lokaciji ni ohranjenega ničesar več. Dopolnitev te razstave ali pa zanimivost te razstave so tudi štiri makete, ki predstavljajo tako vsa tri spomeniška obločja, tako obe bolnici Zgornji Hrastnik in Jelendol, kot bazo 20. Četrta maketa pa predstavlja celotni masiv Kočevskega roga z označenimi vsemi lokacijami, ki jih je tudi danes možno videti in obiskati. Poleg tega so vključili tako imenovani oglar. To je stroj, s katerim so na bazi 20 proizvajali elektriko in jo imeli seveda za takratne medvojne svoje potrebe. Razstava je izjemnega pomena tudi za topliško občino. Tukaj je bila pravzaprav zibelka narodno-osvobodilnega boja in kakorkoli že se danes to obravnava, mi smo ponosni, da se je to tukaj dogajalo in da je bil tudi prispevek teh krajev k končni zmagi zelo velik. Picelj je ob tej priložnosti napovedal osrednjo prireditev, ki bo 1. junija na bazi 20 pod pokroviteljstvom predsednika države Boruta Pahorja. V tem času običajno opravimo večino gospodarske sečnje v gozdovih. V Posavju je to delo opravil sneg konec oktobra, saj je podrl 90% letnega možnega poseka lesa, so povedali v Brežki enoti Zavoda za gozdove. Kar 60% vse slovenske škode pri snegolomu je utrpelo Posavje. Po naših ocenah 210 tisoč kubikov lesa, predvsem so to listavci v vseh strukturah gozdov, od debeljakov, tanjših drugovnjakov, v zasebnih gozdovih, državnih gozdovih, največ na nadmorskih višinah med 300 do 700 metrov. Najbolj so prizadeti gozdovi z drevjem v starosti med 40 in 80 let, ki sicer za lastnika predstavljajo največji gospodarski potencial in jim rečejo tudi kmečka banka. Škoda bo ponekod opazna več desetletij. Lastniki morajo zdaj čim prej očistiti za snegolomom. Z odločbo, generalno odločbo smo izdali za gozdove vseh naših krajevnih enot. Smo določili, da bi nekako naj bila dela končana do konca letošnjega leta, vendar po trenutni oceni ugotavljamo, da praktično to ne bo možno. Ker na Zavodu za gozdove vedo, da bodo kmetje želeli zmanjšati stroške spravila lesa z lastnim delom, so organizirali več tečajev o varnem delu v gozdu. Odziv je bil izjemen, je povedala Bogovičeva. V okviru nacionalne akcije Moj zdravnik 2013 revije Viva sta kar dva naziva šla v Ivančino Gorico. Iz tamkajšnjega zdravstvenega doma tako prihajata z nazivoma Moja pediatrinja in Moj ginekolog leta. Najpediatrinja je postala Ksenija Pršin Zupet. To ji predstavlja priznanje njenemu načinu komuniciranja in dela z bolniki. Pravzaprav obogati moje življenje na ene posebne načine in mi pomeni odraz hvaležnosti mojih pacientov in zlasti zaupanja. Tako da mi daje eno dodatno energijo, pravzaprav osmisljuje moje zdravniško delo na tist način, zaradi česar sem se medicine sploh lotila. Za najginekologa pa so imenovali Andreja Pogačnika. Ta naziv mu pomeni tako potrditev, kot tudi obvezo za dobro delo tudi v prihodnje. Prihajam sem v to ambulanto z veseljem. Ljudje ogromno, vsi imajo svoje probleme, včasih zelo hude, poskušamo jih premagati skupaj, včasih uspemo, včasih tudi ne. Takrat sem vsi žalostni, seveda. Nagrajencema se je danes posebnim priznanjem zahvalil tudi ivanški župan. Ob tej priložnosti je izpostavil tudi načrte v zdravstveni dom. V letošnjem letu moramo urediti nekaj glede parkiranja okrog zdravstvenega doma, tako da bomo pripravili, da jim bomo posodobili parkirišče. No, v nekoliko daljšem obdobju pa je v načrtu širitev zdravstvenega doma z dodatnimi prostori. Z dosedanjimi naložbami pa so že izboljšali pogoje tako za zaposlene kot tudi bolnike. Sicer pa upajo, da bodo sredi leta lahko dobili še enega pediatra. Pri letošnjem konkuriranju za nove time in tako naprej nekako računamo, da bomo dobili en tim pediatra in popolnili velik manjek pediatra. Podobne težave imajo tudi v drugih zdravstvenih domovih. V romsko naselju Kerino v Grm v občini Krško so odprli muzej imenovan Stara hiša. To je bil prvi zidan objekt v tem naselju, ki ga je leta 1983 postavil kovač Hodorovac. Njegova vnukinja je skozi evropski program
Muvit poskrbela, da je hiška staro kovačijo odslej odprta za javnost. Šarenka Hudorovac je pomočnica vzgojiteljice v prehodnem vrtcu v naselju, zato se ji zdi pomembno, da se za prihodnje rodove ohranja ta romska zgodovina in tradicija. Zaradi tega prva stvar, da ta mlade naučimo, kako so Romi nekoč živeli, da tudi sami spoznajo in pa tudi za drugih ljudi, da pridejo v naša naselja, se jim predstavi romska kultura. S tem naj bi rušili stereotipe, ki poudarjajo slabšalnice v Romih, pravi Šarenka. Njen oče Bojan Hudorovac je uredil dedovo kovačijo, v kateri je okoliškim kmetom popravljal orodje. Ali je bila odlomljena motika, ali je bila skrhana, ne pa te srpice, oni pač to jim popravljajo. Ne. In to ni šlo za denarja, to je šlo za večjem za preživeti, za hrano, kako da je dubo pa tako. Ne. Kovaški muzej bo v funkciji šole. Ker bomo čez čas tudi usposabljali to, da bomo sami doma začeli inkovati srpe, take stvari, kot so nekoč delali. Program ob odprtju muzeja je pripravilo Romsko društvo Mosto in prehodni vrtec s podporo občine Krško. Dolenjska je bogatejša za pustolovski park na otocu, s katerim želijo v termah Krka krepiti zdravje in zabavati prebivalce ter obiskovalce tega območja. Prvi pustolovski park na Dolenjskem so uredili na gozdnem območju Otočca v neposredni bližini hotela Šport. Danes so ga že preizkusili tudi okoliški šolarji. Meni se ne zdi tle čist nič nevarno, če imamo že tele vrvi, eno smo pri petje. Kaj se pa zdaj, kad ko že pogledaš na te proge, se kar zdi kar zabavno. Park je novost, ki bo ponudbo term Krka in hotelu Otočec popestrila na nov avanturističen način. Športnim navdušencem in ljubiteljem narave so na voljo 4 poligoni s 45 postajami in 46 elementi spretnosti. Projektu sta poleg Term Krka sodelovala gospodarska zbornica Dolenjske in Bele krajine ter turistično društvo Otočec. Tako da smo pridobili tudi nekaj evropskih sredstev in sicer iz LIDER projekta in iz lokalne akcijske skupine, tako da smo, da je projekt sofinanciran v višini 85%. Celotna vrednost projekta je 145 tisoč evrov. Sam vidim dodano vrednost tega parka v tem, ker bo ta park omogočal zaposlenim in družinam neko novo obliko preživljanja prostega časa, seveda za družine, kot tudi delovnega časa, se pravi v delovnem času z organizacijo team building delavnic. Od novega parka veliko pričakujejo tudi krajani Otočca. Moji vrstniki, moja generacija so me vsi zelo spraševali, kdaj bo otvoritev, nestrpno pričakovali in tudi velika večina se jih bo udeležila jutrišnjega dneva odprtih vrat. Kot dodaja Rifel, pa priložnost ob novi pridobitvi vidijo tudi lokalni gostinski ponudniki. Na poligonu varne vožnje Rejslent v Vrbini pri Krškem je že petič potekalo varno uvajanje motoristov v prometno sezono. Odzvali so se vsi golfing klubi v Sloveniji, saj Rejslent slovi po organizaciji tovrstnih dogodkov. Ni dovolj le prikazati varne vožnje v izrednih razmerah, saj samo od gledanja ni možno pridobiti ustreznih izkušenj, pravi lastnik in direktor centra z licenco za izvajanje varne vožnje. Voznik se mora preizkusiti, da bo obvladal prava ravnanja. Letos so se osredotočili na... To se pravi zdrs voznika in pa nudene prve pomoči pomeni, da če so to v glavnem motoristi v grupah, ko pridejo, da so te najbližji spremljavci, to znajo tudi pravilno odreagirati, ker so le prva tista pomoč, ki pride do njih. Hitrost, nestrpnost in alkohol so glavni vzroki za nesreče motoristov. Pa tudi avtomobilisti, ki motoristov v prometu ne spoštujejo dovolj, je dejal predsednik Goldwing kluba Posavje. To se mi zdi najpomembnejše pred sezono, da dobiš motor noter, zaviranje, še nove inštrukcije, kajti vsako leto pridemo, pa vsako leto nekaj novega zveš. Akcija usposabljanja motoristov v sodelovanju z Racelandom vsa leta poteka na pobudo svetov za preventivo občin Krško, Brežice, Sevnica in Škocjan. V znamenju rekordne bere je minuli konec tedna potekalo tretje državno ocenjevanje in razstava kruha, ki ga skupaj pripravljata Društvo podeželskih žena in deklet Bela Cerkev in Zveza kmetic Slovenije.
Marljive roke številnih gospodin, pa tudi redkih moških ter najmlajših iz vrtca Ciciban enote Marjeticam so vnovič poskrbele za sila živahno dogajanje v Beli cerkvi. Letošnje leto je izredno dobro. Odzvalo se je našemu mobilu 149 prinositeljev kruhov, kajti letos smo pobirali samo po en kruh zaradi malo omejitve prostora, tako da res hvala, odzvali so se iz cele Slovenije. Od teh 149 kruhov je kar 58 kruhov nagrajenih z zlatim priznanjem, z 53 srebrnim priznanjem in pa 34 z bronastim priznanjem. Kakovost kruha je bila letos ne samo dobra, kakovost kruha je bila odlična. Najvišje število točk na ocenjevanju je za praznični kruh prejela Jožica Ferkol iz Škocjana. Državno razstavo in ocenjevanje kruha pa je z nekaterimi znanimi skladbami poleg domače godbe na pihala popestril še pihalni orkester iz Medžimurja. Na igrišču ob Stopiški osnovni šoli se je pred 40 leti začela pisati zgodovina o športnem uspehu. Takrat je namreč zaživel novomeški ženski rokometni klub, ki danes velja za zgled neprofesionalnega športnega kolektiva pri nas. Kot je slikovito dejal Janez Štrukelj, pobudnik ustanovitve kluba, ko sem praznoval osebnih 70 let, mi to ni veliko pomenilo. 40 let kluba mi pa pomeni neznansko veliko. To je bilo mečken vzeto iz strani družbe kot neresna poteza. Ne? In so računali, da bo to dete po parih mesecih gagnilo in tako naprej. Ne? In zato je to še posebno velik praznik za mene, ker praznuje 40-letni rojstni dan. Napredek novomeških rokometašic je bil neverjetno hiter, tako da so kmalo mešale štrene vodilnim v rokometnih prvenstvih. Začeli smo igrati na igrišču pred šolo, kjer je bil Šoder po domače in Vrba kot šesti igralec. Da tisti, ki je bil v brambi, bi imel prednost, ker je bila Vrba glih na 6 metrov. Ne? Cilji kluba so smeli tudi za obdobje, ki je pred njim. Vrednote kluba so fair play, športna igra, pomoč soigralkam ter šolski in študijski uspeh, ki sta pogoj za nadaljni uspeh v življenju. Ker šport pomeni trdo delo, pomeni vztrajnost, pomeni številna odrekanja in zato je šport toliko pomemben pri odraščanju. In smatram, da so to res bistveni vidiki, ki niso zanemarljivi in je treba delati naprej tudi v bodoče. Na slavnostni seji kluba so se z velikimi, srednjimi in malimi plaketami zahvalili mnogim, ki so pripomogli k uspešnemu delovanju kluba. S toplejšim vremenom so se prebudili tudi klopi. Sezona klopov je že tu. Klopni meningoencefalitis je resna bolezen osrednjega živčja, ki jo povzroča vbod okuženega klopa. Slovenija sodi med evropske države z najvišjo stopnjo obolevnosti za to boleznijo, saj zboli od 270 do 350 oseb na leto. Zato je izjemno pomembna zaščita pred klopi. Pri večini poteka bolezen v dveh stadijih. Približno teden do dva po vbodu klopa pride do glavobola, slabega počutja in bolečin v mišicah in sklepih. Potem sledi nekajdnevno obdobje, ko težav ni. Zatem se pa pojavi obdobje prizadetosti možganov in možganskih ovojnic, ki se kaže s hudimi glavoboli, vročino, otrplim vratom, ohromitvami. Približno odstotek bolnikov umre, za večino pa je nujno bolnišnično zdravljenje, ki je ponavadi dolgotrajno. Bolezen pušča posledice. Pri 10 do 20 odstotkih ljudi te težave se pa kažejo kot motnje v ravnotežju, sluhu, z depresije. Pri določenih ostanejo tudi trajne ohromitve. Pri nas se za cepljenje odloči malo ljudi. Opažamo, da se večinoma ljudje odločijo takrat, ko poznajo koga, ki je zbolel med bližnjimi. Odstotek ljudi približno pri nas cepljenih je 12%, v primerjavi z recimo Avstrijo, kjer je tam 80-90%. V Sloveniji je cepljenje obvezno za tiste, ki so v okužbi izpostavljeni pri delu, priporočljivo, tako Koširjeva, pa je za vse od enega leta naprej, ki se veliko zadržujejo v naravi. Potrebni so 3 odmerki cepiva, cepljenje pa je samo plačniško v območnih zavodih za zdravstveno varstvo in pri izbranih zdravnikih. Res je, toplo pomladno vreme nam je prineslo tudi nevšečnost v obliki klopov. Ampak spoštovani, če nas bodo pikali samo klopi, potem za Slovence, ki smo vsega hujega vajeni, ne bo hudega. Nasvidenje danes teden.